pa ni vladan v bistvu prve ki. Za navadnega delavca je čisto vse en bil ti vlade, ti mora svoje narediti pa kot. Vuvuzele.
se slišči. Dobrih pol ure protesta, vrli sindikalisti že odhajajo in marširajo v svoje pisarne ali domov kuhati kosilo. Tako bi označili danes protest naših vrlih sindikalistov, protest, kot je rekel redatelj Dušan Merz, srednjega sloja, proti delovcem. Protest privilegiranih proti deprivilegiranih delovcem v zasebnem sektorju. Poglejte, odhajajo prašani, koga več ni. In to po boge pol ure protesta. Tukaj so še vrli policijski sindikalisti. Poglejmo še dol. Gospod Strukel in kompanija pa so že odšli in zapustili prizorišče. Ura je 12.30 približno. Sindikalistov in zastopnikov, ostali pa so že odšli. Verjetno so že malo že prazne telovce in gredo raje jesti, kot bi še naprej protestirali. Sada treba da se nekako nekako.
Ne skočem pečene štrukle. Živo, živo. Ja, fino, zabava se začenja. Vuvuzele. Pa še se bo zgodilo. Ja, očitno bo. Tele petarde mečejo, jih pa malo snimam. Tu šoferi ne stavkajo očitno, nekateri policisti so na delovnem mestu, nekateri pa v majicah, se pravi uradno na stavki.